Ko sva se spoznali, povedala si, da iščeš na poti iskrene ljudi, da našla v meni si drugi jaz. Lagala si mi, pokazal je čas, hotela imeti si moje ime, živeti življenje, ki moje je. Naš oče je res smešen. Kaj vse mu revežu roji po glav, še po noč ima more. Pusti jo, stran, stran. Jože, zbud se. Verjetno jih povzroča tudi ti na korenu. Stop. Nehej. Pri Jazbečovih pa postaja vse bolj vroče. A seveda, po strastni večeri, ki sta jo odlično zrežirala Janina Ida, se je stkala nova vez med Anjo in Radom. Tarzan moj, pridi k meni. Jaz, Tarzan, ti Jane. Manica spet žari kot sonce. Ja, Nancy je pač močan magnet za stranke in blagajna se spet polni. 238, 40, 250 tisoč v enem dnevu, ja, ta mala. Včasih pa to nisem niti en teden zaslužila, veš kaj, ti spa res odkuličana. Žal mi je zašpelo. Šla je od doma, ker je Tina še vedno pri njih. Vse nekaj je zagovor, pač oči se je odločil za ljubico, ne za hčerko, pa ne bom več doma. Zaenkrat je lahko pri nas. Kje bo pa potem? Vsake oči iščejo Maurico in prijazna beseda uho. Vsakdo išče svojo pravljico, že od nekdaj je tako. Obljubo se zlahka prelomiti da in dolga je pot do zaupanja. Vsako ranjeno srce pozna to pot in dobro ve. Pod eno streho 100 želja, dosta ljubezen in zavist doma. Pod eno streho iščejo poti, sprti in zaljubljeni. Pod eno streho 100 želja, dosta ljubezen in zavist doma. Pod eno streho iščejo poti, sprti in zaljubljeni. Jaki, daj no, tvoja princeska je že tako lačna, dajmo, no. Že grem, je že pripravljen, poglej. Izvoli in dober tek. Hvala. No, če boš pritkan, se pa tlele mal k menu set, pa ti bom dala. En košček. Veš kaj, Tinci? Jaz bi pa rajš kaj drugega. A res? Kaj pa? Lahko izbiraš, glej. Biba, leze, biba, gre, dinge, ne? Hvala. Nekaj, no. Čakaj še mal, bom pa šel mal bližji. No, prid. No. Jaki, pa ne, že spet. Čak. Kaj je to? Telefon je dviga, ne? Zdaj pa ravno zdaj. Halo. Ja, Rozi,
Ja, krasno. Ja, Rozi, ja, od kje pa kličeš? Z letališča? Ja, poslušaj, a ste že v Sloveniji? Ja, krasno, Rozi, dobrodošla doma. Kako? Prideš zvečer? Krasno, Rozi, čakamo te, krasno. Timči, Rozi prihaja. Danes večer bo pri nas Rozi. Dobro, poslušaj, sploh me nič ne zanima, kar je v zvezi z Rozi. No ja, fino je že, da pride, bo vsaj bolj čisto prbajti. No, dobro. Pustimo to. Kje so že ostala? Pri vratu. Točno, pri vratu. Pa nehaj, no, tudi pes ima rad prijedi mir. Dobro, no. A smo danes mečkan slabe vole, ali kaj? A si ti z levo nogo ostala, ali kaj? Ej, a ti ne vidiš, jaz sploh še vstala nisem. Veš kaj, sploh se ne mislim pripirati s tabo. Ampak bom zdaj šel lepo, pa bom pripravil en tak prijeten, topel sprejem za našo Rozi. Pa še sosede bom povabil, bo bolj vesel, tako. Ja, zihar bo veselja. Pod eno streho, sprti in zaljubljeni. Dobro jutro. Joj, jutro. Ti pa tako, na smučanju skoro. Ja, skoraj. Sam da je bilo na smučanju še hujš. Ej, mene vse boli, ej. Kolikrat si padel? Ja, pa taka Ja, pa ne. frajerja si se delo, Janez. Od tega Armaflexa, ki je tako talek. Dobro jutro. Ste v redu spal? Zajtrk. Zajtrk. Dobro jutro, srčki. Kar posla. Da vas malo pocrklam. Hvala lepa. Si dobro spala, Špela? Si, hvala. Ne res hvala, da sem lahko pri vas prespala. Nobenih zahval, veš? Če človeku v stiski, mu je treba pomagati. To je naša dolžnost. In naše vesele. Ja, Špela, če nimaš kam, si lahko tukaj, veš? Nihče te ne podi, nasprot. O, ja, ti si ga. Kar naprej. Zdaj v sobi so. A tukaj? Dobro. Ja, dobro jutro. Dober tek, se oproščamo. Špela. A ti si tukaj? Mene je pa tako skrbel. Ja, če bi tebe skrbel, bi se malo drugače obnašal. Poslušaj, bova drugič o tem. Ja, pravzaprav sem prišel povedati, da se naša Rozi vrača. Ja, res? Ja, pa. In danes si bomo lepo pripravili tak topel sprejem. Zato vas vse skupaj vabim, da pridete k nam, da bo tako malo bolj vesela, ne? A pridete? Ja, brez mene. Joj, mi dva z Janezom tudi ne morva. Morva nekaj narediti, nekaj nujnega. Škoda, ampak... Midva z Jožetom bo Pridva, prišla. pridva. Kaj pa ti, Špela? Ja, ko mi čakam, res, ko mi čakam, da vidim, kako si boste skočili v lase, ti na porozi. Ja, res, ni šans. Tako je, ribca moja. Kakšno je kaj počutje danes? Vse štima? Ti si car, ti si absoluten car. A še malo kave? Ja, daj mi malo kave. Pol bi pa še malo kave. Otroci, Jan, Haida, zajtrk. Ej, ti bebo pa kar malo neroden, ko me boste otroka videla tle. No, zajtrk, kaj pa je, no? Kje sta živja? Dobro jutro. Rado, a ti si še zmeraj pri nas? A nisi še spal? Ja. No, sedite se. Rado bo zdaj malo pri nas na zajtrku. Ja, a ni fino, kaj nas je kar naenkrat toliko za mizo, a ne? Ja, prav fajn je, ker nas je takole, da smo kaj na dolžinca. Ja, ne zdaj bi nekaj rada vprašala, mislim, a bi videla imela kaj proti, če bi... Rado, sto pri nas? Ja. Ne, še vesela bi bila. Ja, super. A ne bi imela nič proti? Ne, kaj proti, še hul nama je. Ja. A res? Ja.
No, Kje bom pa jaz spal, ne vem. Zdaj bom že jaz razmislila. a ja, Ja, pa bi pa jaz kar malo kave zanesla, ne. ja, ker da vzam ta kruhka, no pa gremo na vrtek. Špela, dej premisli še enkrat. Se ti ni treba nikamor iti, kle si na varnem, kle se ti nima kaj zgoditi, veš, meni ni noben problem na trdem spati. Pa sej ni v tem problem, no. Ma v čem je pa problem? Lej, mami je tudi rekla, da nima nič proti, če kle ostaneš. Jo, ful ste zlati, ful si zlati, res, ful te imam rad, da sem... Sam. Oprosti, sem druge plane imam, moram zrihtati no stvari. Kam pa misliš iti? Kaj boš pa naredila? Ne vem še, kaj bom naredila, pojma nimam. Sam nekaj moram narediti, da se bo fotor zamislil. A veš, vse cool, no, hvala vam. Ful. Adijo. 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 Tole mi že ni všeč. Nikoli ni dobro, da si gradiš srečo na nesreči drugega. A veš? Ja, Jaka in Tina sta vse srečna, blestita, uživata. In to sam za ceno svojih otrok. Gorazd pa Špela pa trpita. Ja. A veš, da je to res. Ja. Špela je tako krhka. Kaj, če si bo kaj naredila? Kaj si bo naredila Špela? Špela je že vsega hudega vajena. Bo že prebolela. Ne se sekirat. Ampak človek sam toliko pa toliko zdrži, a veš, če se ti nabera, pa to tlačeš, se ti slej kaj prej zgodi, a veš, da ti butne ven vse skupaj. Mene je ful strah. Zdaj me pa že res skrbi za Špelo. Le kaj se je plete po glav? Upam, da se ne bo kaj hudega zgodilo. Anja in Rado pa sta kot dva golobčka. Prav srčkana sta. Lepo je videti srečne ljudi. Veselim se Rozi. Joj, pa koliko teh balonov mislite še napihant, no? Me pa prav zanima, če bi tudi za mojo poroko se vsi tako trudili. Ja, pa kaj smo tako zlovoljni, no? Na, dej si ti enega napiham, boš kaj bolj vole, veš? Ja, pa kaj še? A misliš, da sem kompresor ali kaj? Pa tudi škoda mojih lepih ustnic za te usrane balone. Pa tudi herpes lahko staknem, pol boš pa imel, Jaka. Eno pojk pa saj štrikci zveš, no, če ti tudi to ni pretežko mogoče. Ja, tudi to mi je pretežko. Jaz sem v ročnih spretnostih čisti antitalent. Kaj? Jaki, a ne? Kaj pa, če bi šla recimo vsaj po rože za Rozi cvetličarno? Točno. Rože za Rozi. Ja, še dobro, da se spomnil. Ti kakšne rože imaš že ona najraj? Ne vem, no, jaz recimo lahko kakšne kaktuse prinesem. Se mi zdi, da bi bilo to zelo primerno. Ja, pa še zmer se vražaš, a? Ti pa res ne moraš odpustiti. Ne morem. In tudi ne bom. Ja, kaj je, oprosti, če se spomniš, ta veša stara mi je uničila poroko, kaj, a zdaj pa naj do stropa skačem, ko bo prišla. Pa tudi, čakaj, pedikerko še imam, pa kozmetičarko. Ja, ne res, nimam časa pomagati. Kaj pa pol tvoj recimo tle delaš, če imaš toliko enih opravkov? Čakam, da bo ura toliko, da grem, aj prav? Ej, fotor, kdo prije vse danes? Ja, prav vse sem povabil. Upam, da vsi pridejo. Joj, to bo še vesel. Ja, zihar, ja. Mor. Težko se
devca tole. Ops. Štiri kilograme. Tole dale ljudem, ki nimajo, takole, hvala. Tole vam zložile v drugo omaro. Tako da bom imel rado prostor za svoje stvari. Meni je Rada zelo všeč. Rado je prima deca. Kaj to pomeni prima dec? Ja, kaj to pomeni? To pomeni, da je prima, mislim, dec, moški, razumeš? Ja, me je Rada tudi všeč, kaj pa tebi? Ja, če meni ne bi bil všeč, pa mu ne bi delala prostora v omari, mislim. A bo Rada zdaj moj oči? Ja, če boš hotla, ja? Ja, zelo rada bi imela oči, ja. Vsega boš, da boš imela pa zadost časa, res. Ne, mami, ti ne razumeš. Jaz bi rada spoznala svojega pravega očija. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Moje so sanje postale tvoj cilj, uničiti srečo, tvoj glavni motiv. Predolgo sledila sem tvojim očem, iskreno nasedala grdim lažem, verjela sem tebi. Se vam je že kdaj zgodilo, da gledate človeka, ki ga poznate že vrsto let, pa se vam naenkrat zdi, kot da gledate popolnega tujca? No, to se dogaja meni, ko gledam svojega očeta. To je too much. Pajkice, uteži, oprijeta majčka, trakec v laseh. Vse kot Mr. Bean. Vso to njegovo početje se mi zdi, Rozi. Končno. Rozi, že grem, že odpiram. Dobro. Kaj si pa ti tako nestrpen? Saj se obnašaš kakšen zaljubljenc. Da si ne bom začela še kaj misliti o tebi pa o Rozi. Poslušaj, dej, nehaj pretiravati. Pravzaprav pa, kje si pa bila ti, ja? Šla sem po rože za Rozi. Pa šla sem tudi k manici. Sem se šla naročiti za frizuro. Ti, ampak tale manica pa postaja prava zvezda. Zvezda? Kakšna zvezda? Ja, ne vem, ko sem šla mimo njenega salona, so kar eni novinarji ven pa not hodili, pa fotografiji, pa vse se je okrog nje vrteli. A ja, čakaj, rekla je tudi to, da zvečer žal ne bo mogla priti.
ker ima še en intervju. Ej, Ja. škoda. Škoda, ja. Ja, upam, da je vse drug prišli, ne? Ne vem. To pa je Rozi. Rozi, koncvo. Rozi, že grem. Izvoli. Kam tu že greš? Ti, a to spa ti? Ja, jaz sem. Daj se pa zaklepamo čez dan. Daj, zaradi Rozi ne, malo zaradi presenečenja, no, ne vidiš? Kaj si pa ti tako živčen? Že veš, kaj? Vem. Ja, kaj pa ne bi vedel? Zdaj sem bil po rani, pa prav, da zaradi to sploh nata prišla. Zakaj pa ne? Zato, ko se selijo. A selijo? Ja, selijo se. Selijo. Naprej. Aha, kaj bi tebe prinesel? Živjo, Anja. Opa. Vidim, da so imeli res prav. Res se selite? Kdo se seli? A mogoče ne pakiraš? Ne, sam delam prostor za nekoga, ki bo prišel živeti k nam. In delam tudi v svojem srčku prostor zanj. A bežno. Ja, kdo pa je ta srečnež, če se sme vprašati? Moj novi frajer. Frajer. Saj ne mora verjeti. A ti imaš frajerja? In to krasnega. Res krasnega. Krasen, krasen, krasen. Ti, kdo pa je to, če ne vprašam preveč, a? Ne vprašaš preveč, to je Rado. Rado? O, Madonna, saj ne moram verjeti. Ti, od kdaj pa? Ten drek briga. Ti drek pokvarjen. Čak ti mene, Madonna, tebem pa uničil, boš videl. Uničil ga bom! Ej! Sam las mu skriv. Pa boš imel z mano upravka. Jasno? Ja! Že grem! Že grem! Kaj se pa zaklepaš? Ravno berem en zelo zanimiv članek o... Kaj pa je tole? Orbitrek. Orbi kaj? Orbitrek. Zate in za Majo. Servus nas, da vam želi kriminalist Rado. Pozdravljen, dobrodošel. Ha! Na dvorišču smo se srečali. Super, super. Se lahko greste še malo ven čučta. Prav? Ti, je prav lepo, ker nisem ptiček brez gnezda, veš. A kje imaš, a to je tvoja prtlaga, ali kaj? To je moja patlaga, ja. Jo, ti si pa res neskromne vrste ptiček. Ja, ribca moja, odvisen, kje? Joj. Posluš, a si srečal mogoče Korena? Ne, zakaj pa ribca? Nič, prej je bil tukaj, pa sem mu povedala, da bova živela skupaj, pa je čist znoril. Mata doba, da me ni bilo tlele, ker ta umada od Korena bi me še nagobec, a? Veš kaj, on je drugačne sorte prasec. Mislim, stvari se loteva mnogo bolj prefinjeno. Rekel je, da te bo uničil. Ti, ampak on pa res pozna šefa moje policije, veš. On bo mene res jebil. Ne, on sam grozi, naredi pa nič. Men verjem. Pa misliš? Ja, men verjem. O, ti moj rad. A mi lahko poveš, kaj je tole za eno čudo? A? To je čudo od naprave, ki polepša postave. Aha. In to si kupil Maji pa meni? Se pravi, nisi z mojo postavo ti več zadovoljen, ali kaj? No, če je pa tako, mi pa prosim zdajle pokaž, kako tole čudo od naprave dela. Ne morem. Berem strašno zanimiv strokoven članek, pa
Rekla sem, da pridi sem in to takoj. Si shujš kot rac. Ja, kaj se smeješ? Se vsi rolajo, kaj pa je to kaj tasga? Rad bi se naučil, ne? Ni tako lahko, ko zgleda. Pa kaj boš ti še prvi lekel k hišlo? Veš kaj, tale Orbi drek ti lepo nes nazaj v trgovino, ja? Zaenkrat imam še čisto redo postavo. Natelavadila se bom pa v službi. Kako v službi? Ja, tujci so nas kupili in po novem sem vodja oddelka. Se dobro sliši? Ja. Vodja oddelka. Čestitam, Štefi, čestitam! Joj, tega. Čestitam. Je že v redu, je že v redu. Nazaj v službo moram iti. Ja, joj, dej upravična ju pri korenih. Danes zvečer morava iti v gledališče. Služba časti, na karte smo dobili za gledališče. Kaj pa bo? Juhica, štrudel. A za večerjo? Mislim, kaj bojo igrali? Ja, se pravim, čaj, da se spomnim. Seks, laži, pa nekaj za pojest. Pa. Ej, pa kaj delaš ti, ne? Pa dej nazaj, no. Pa to je za goste. Aja, a tebi so bolj gostje važni, kot jaz, ali kaj? Slušaj, pa sej boš pol jedla, no. Okej, dam nazaj, ampak, če mi hrbet zmasiraš. Dej, no, zdaj pa še to hrbet. Da, no, pa tako me hrbtenica boli, pa križ po vse. Dobar, no, dej hiter, no, obrn se. Matko. Čakaj. Daj. Daj, si? Ja, super, ja. Kar fajn pritisem, še eno. Oprostite, vidim, da tole ni najbolj primeren trenutek, pridem kasneje. Čak, Jože, no, pejt nazaj, sej ni nič, no, dej. Ne, res, nočem motiti. No, kar... Jože, no, vse so že končala. Hotel sem sam povedati, da naj jo Štefko danes večer žal ne bo, ker greva v gledališče gledat seks, laži, nekaj za pojest. A zdaj pa še vidva. Ja, upam, da bo vsaj Rozi prišla. Tudi če ne. Joj, jaz se moram stuširati. Pa. No, sej jaz tudi kar grem. Čak, moj Jože, ki je že ravno tukaj. Nekaj imam zate. Sami? Poglej. Najen prvi zaslužek. Madonna. Zvoli. A toliko je to denarja? Ja? Škaj, nisem si mislil, da bo tako hitro zaslužila. Pa, a misliš, da je to prav? Kaj? To, kar hočeš. Hvala, Jaka. Hvala. Kdor zna, zna. Ja, kdor zna, zna. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli v frizerskem salonu Manica. Dobar dan, jaz sem novinarka. Me veseli. Midve pa verjetno govorili, a ne? Bova, seveda. To je pa moj fotograf. Aha. Pa malo bi se razgledala. A Stojan, ja poznam enega. Malo bi se razgledala po salonu, če lahko. Izvolite, kar poglejte. A boste kavico, sok, mogoče viski? Mar biti bolj pol, hvala. A bi potičko, sama sem jaz pekla. Gospod, veste, jaz sem pa tako vesela, da ste mene zbrali za frizerko mesa, veste, tako da bi enega kar kušila. Še malo pa pride Nancy.
To Jože, ti si car. Ampak tole bo treba še malo natrenirati, ne? To, Joško, to bo akcija. Ja? Tole. Zdaj pa vi meni povejte, kako je s trendi pri vas? V bistvu, ne vem, verjetno, recimo, hodite na kakšne seminarje? Ne. Greste v tujino na kakšno izobraževanje? Ne. Čakajte, gospodična. Nekaj morate vedeti, a veste. Vse alternativne metode, ki so se kdajkoli izvajale v mojem salonu, veste, so sad mojega dela in moje pogruntavščine, veste. To je vse moje. Kakšne pa so te alternativne metode? Senčkvi metoda friziranja, ja. Potem erotsko-stimulativno striženje in še bi lahko naštevala. Zanimivo. Ja, zanimivo. Zelo zanimivo. Ja, je. A pa je to drago? Ja, gospa, veste, to je pa zelo relativno. Kdor pač ima da, ne? Počakaj, poba. Peď sem, z te strani ti mene sliki. Tukaj, veš, to je boljš profil, tukaj. Tukaj. Ste bi pa jaz mogoče še vaši sodelavki postavila kakšno vprašanje, ker se mi zdi tako zelo zanimiv tandem. Kakšen tandem? Jaz nisem z nobenemu tandemu, veste kaj. Jaz delam vse sama. Ja, ampak jaz imam informacijo, da je ona tista, ki je pripomogla k popularnosti tega salona. Čakajte, Nancy, tale tukaj je samo praktikantka v mojem salonu, veste. Če ima čas, pa še kaj v kolpu spravlja. Aha. Ja. Foter, tole pa bolj žalosten danes, ne? Ben ga ni. Namatrala sva se. Znaš kaj? Sej sem gorast. Važno, da pride Rozi. Sem, kje ti na hod? Tvoja beba rože zavija. Če pa mene vpraša, bi bilo pa tako boljše, da je sploh bilo, ne? Ja, kaj, bi bilo vsaj sproščen, bilo vse skup. Ma gorast, pomir se, no. Rozi. Rozija, končno. Rozi! Rozi, hello, dobrodošla. Rozi. Dober večer vsem skupaj, dober večer. Moj Bog. Rozi. Hello, Rozi, kam ti videla, kako smo te pogrešali, dobrodošla, res. Jaz tudi vas, gospod Jaka, jaz tudi vas. Ja. Izvoli. Ja, kaj pa praznujete? Da je vse tako lepo ukrašeno? Tole, Rozi, carica, je vse samo za vas, dobrodošla doma. Goraz. A res? Ja, Rozi, še enkrat. Tako, pa si spet doma. Ja, doma sem. Jaz bom zmeraj zmagala, tudi če me ti zabiješ v tla. Lepa pot mi je sojena, sreča mi je naklonjena. Jaz bom zmeraj zmagala, tudi če me ti zabiješ v tla. Lepa pot mi je sojena, sreča mi je naklonjena. No, končno je Rozi doma. Zmagala je, premagala je vse ovire. Zelo smo jo pogrešali. Z izjemo Tine, seveda. Upam, da je ta lisica ne pripravlja kakšnega presenečenja.
Je pa Rozi prav simpatična, ko je tako moderno napravljena. Nasprotju z mojim očetom, ki se ima za Tarzana. V resnici pa je pravi klovn. Rozen, povej, kako je bilo v Kanadi? Joj, ni za prehvaliti. Gospod Jaka, nikoli vam ne bom pozabila, da ste mi to omogočil. Res tako... Hvala, toliko veliko lažje mi je zdaj pri duši. Na zdravje, Rozi. Na zdravje. Ja, sin me je tako lepo sprejel. O vsem sva se pogovorila, o vsem, pa toliko sva se imela za pogovarjati. Pa obljubil je, da pride enkrat na obisk k nam v Slovenijo. Pa vse vas pozdravlja. Ja, pa tako sem zadovoljna, ko mu gre dobro. No, se vidite, sem vsa nova. To sem hotel reči, Rozi, prav lepa zgledate v teh cunah. Res kul. Kaj pa angleščina? I speak like a professor, don't I? Opa, si ti to, ja bravo! Ja, poglej, ja kul! Kje pa je Špela? Ja, Špela je... Špela, Rozi, se veš, kako je Špela. Nekaj jo pič, pa meni neč, tepneč. Gre. A res? Ja, Dober večer, Rozi. No, pa se po dolgem času spet vidva, ne? To je pa res lepo. Dober večer, Tina. Ja, kako? A se ne bova nič objeli? No, tudi prav. Glejte, Rozi, to je ena lepa rožica za vas. Mislim, da sem zadela vaš okus. Upam, da vam bo všeč. Takole. Ja. Pa je res lep, Tina. Hvala ti. Bom seks, bom. Čau, Bello, je prišla Nancy. Čau, Nancy. Ti si vsak dan bolj fancy. Ej, Ben, če ne drugo se vsaj dobro rima, ne? Nancy, fancy. Ti lahko enega slemrčka stov. Ne, danes lemrčka. Veš, kaj bi danes? En viski. Dvojni. To rabim. Viški? Dvojne. Okej. Bo šlo? Ja? Jaz bom zmeraj zmagala, tudi če me ti zabiješ v tla. Lepa pot mi je sojena, sreča mi je naklonjena. Če vam povem po pravici, bi tudi jaz najrajšen viski spila, pa čeprav sploh ne pijem. Fotor me spravlja v tako zadrego, da ne manjka dosti, pa si bom spremenila priimek. Nič. Kar naj dela budalo iz sebe. Jaz bom pa tako, kot Urša poje. Zmeri bom zmagala. Zmeri. Se vidimo. Sreča mi je, sreča naklonjena. Vsake oči iščejo Maurico in prijazna beseda uho. Vsakdo išče svojo pravljico, že od nekdaj je tako. Obljubo se zlahka prelomiti da in dolga je pot do zaupanja. Vsako ranjeno srce pozna to pot.
streho